Starta smo v nekom podpričakovanji, ponovadi smo imeli vedno dobre štarte. Letos ekipa se še spoznava, nismo trenirali vedno skupaj, določeni igralci so pri članih. Malo imamo tudi smola s poškodbami, ker je tudi Božič, eden boljših naših napadalcev, se poškodoval poleti križne vezi. Prav tako čakamo še Kanalca, da pride, ampak imamo konkurenco, kljub temu na vseh igralnih mestih. Mislim, da točkovni skupiček ni realen pokazatelj. Na nekaterih tekmah smo bili boljši nasprotnik, pa zgubili. Zelo dobro smo igrali v Kopru, recimo, z enimi od kandidatov za vrh, pa smo zgubili tekmo, nezasluženo. Prav tako zdaj na Interlogu proti vodilni ekipi. Prejšnji vikend smo bili boljši v igri, pa zgubili 2-1, tako da mislim, da je v 30 tekmah se bi se vrnilo. Tudi fantom sem rekel, da moramo trenirati isto naprej, da je nogomet je pošten, pa da se bo nekje druge vrnilo. Cilj klubski ni zdaj, da je uspeti rezultat. Skušali bomo čim več igralcev plasirati v člansko ekipo. Sicer pa ekipa, mislim, da se bo pokazala tam po nekih 15 kolih, ali se lahko borimo tudi za prvaka. Danes je bilo dobro, zdaj, če bomo nadaljevali s takimi predstavami, verjamem, da smo uspeli na lestvici in da se lahko vmešamo tudi v boj z najvišjimi. To smo pokazali tudi na terenu, tako s Koprom, tako z Interblokom, smo dejansko bili minimalno enakovredni. Dobro, zdaj tam se je članska ekipa kompletirala, tako da mislim, da je na Gode in na Marači, imamo pa še enega Nigerica, ki je tudi 96-letnik, da bojo te fanti, da bo kar prihajali pogosto igrati za mladince. In to tudi je prav, da imajo minutažo, da igrajo, da se razvijajo. Danes to ba odigrala solidno, tako je trenirata pri članih, dala 1-3, drugi 4 gole, tako da mislim, da bojo kar pri nas dosti igrati.